Radovljici ta konec tedna poteka festival čokolade. Posebej za festival so izdelali tudi 97-kilogramsko gorenko. Kul, ker 97-kilska dolenka že obstaja. Naredila sta jo moja starša, pa ni bilo nič preveč po časopisih. Če vas zanima, zakaj 97 in ne 100, ker je taka lepa okrogla številka, 97 v bistvu je 100 kil, ampak po gorensko. V Ljubljani so odprli nov hotel, ki je namenjen predvsem milenicam. Poleg wifija, skirojev, spanja v plastičnih krstah, so v hotelu obešene še umetniške fotografije dvosobnih stanovanj v okolici, ki pa si jih mladi obiskovalci hotela ne bodo mogli nikoli privoščiti. Zoran Predin je v Cankarjevem domu praznoval 40 let glasbenega ustvarjanja, v katerih je posnel 40 albumov. Zelo so se potrudili, da je bil večer v znamenju številke 40. Na začetku se je predstavil, kar je trajalo 40 minut. Pa je povedal samo par besed. Po vsaki pesmi je 40-krat zapel La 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 life. Proti koncu pa je zapel tudi vse najboljše za najmlajšo obiskovalko koncerta, ki je praznovala rosnih 40. Posneli so prvo fotografijo črne luknje. Ali, kot temu reče Sebastijan Cimerotič, moj bančni račun. Fotografija črne luknje sicer ni najboljša, ampak je pa dokaz, da nekaj, kar ni še nihče videl, dejansko obstaja. Iz istega razloga eni moški pošiljajo slike svojih penisov. V Zvezdnih stezah sem bila z vami, Rahela Klopčič.